Pozdravljeni. No, kaj imajo skupnega pametni stroj, pralni stroj in, recimo, otroški voziček? Sliši se kot začetek kakšne šale, ampak odgovor se v resnici skriva v strategiji enega od naših največjih telekomov. Danes si bomo pogledali, kako se definicija telekomunikacijskega podjetja spreminja pravzaprav pred našimi očmi. Torej, ajmo začeti z enim, na prvi pogled, čisto preprostim vprašanjem. Kaj sploh je danes telekomunikacijsko podjetje? Verjetno bi večina rekla, ja, mobilni telefoni, internet, televizija. Seveda, ampak je to res vse? No, kot bomo videli na primeru A1 Slovenija, je odgovor, ja, presenetljivo bolj zapleten. Če pogledamo A1, se na prvi pogled zdi vse skupaj precej klasično, tipičen ponudnik storitev. Ampak če malce pokukamo pod površje, vidimo, da se tam skriva ena res ambiciozna strategija. Ne gre jim samo za to, da zagotavljajo omrežje, sploh ne. Njihov cilj je postati del, skoraj vsakega koška našega vsakdanja. Seveda, vse skupaj se mora začeti pri osnovah. Logično. Temelj celotnega ekosistema A1 je točno to, kar bi vsi pričakovali. Zagotavljanje popolne povezljivosti. To je tista osnova, brez katere se vse ostalo preprosto podre. In ti trije stebri so pravzaprav jedro njihove ponudbe. Imamo torej mobilno povezljivost, da smo dosežljivi povsod. Potem je tu hiter internet za doma, ki je danes roko na srce, osnova za delo, za zabavo, za vse, in seveda televizija zbrana na njihovi platformi A1 Explore TV. To je ta temelj, na katerem potem gradijo naprej. In tukaj postane zanimivo. Ne gre samo za neke splošne pakete za vse, sploh ne, zelo pametno ciljajo na različne skupine. Imamo paket Mio, ki je nekako za splošno uporabo, potem A1 Vibe, ki že z imenem pove, da je za mlade, in pa Senior Mio, ki je očitno prilagojen upokojencem, s tem praktično pokrivajo vse, od najmlajših do najstarejših. No, ko imamo enkrat omrežje, sledi logičen naslednji korak. Kaj ne? Potrebujemo naprave, da to omrežje sploh lahko uporabljamo. In tukaj, pri A1, so poskrbeli, da je izbira, ja, res bogata. V ponudbi najdemo seveda vse glavne igralce na trgu. Najprej je tu Apple, ki je, saj vemo, vedno nekje na vrhu seznama želja. Takoj zraven seveda Samsung celo svojo paleto naprav, ampak ne ustavijo se samo pri teh dveh. Ponudbo so razširili tudi z alternativami, kot je Google Pixel, in pa seveda z drugimi priljubljenimi znamkami, recimo Honor. Sporočilo je čisto jasno. Pri njih se dobi vse na enem mestu, tako omrežje kot tudi napravo, ki si jo pač nekdo izbere. Ampak gremo naprej. Sodobni telekomi že dolgo niso več samo ponudniki cevi za internet. Ne, postajajo glavna vstopna točka v svet zabave, v svet vsebin. Povezljivost je pravzaprav samo ključ, s katerim odklenemo vrata do filmov, serij, glasbe, vsega. In ta seznam to strategijo odlično prikaže. A1 namreč v svoje pakete direktno vključuje storitve kot so Netflix, Sky Showtime, HBO Max in celo domači Voyo. Kaj to pomeni? Da niso več samo ponudnik povezave. Postajajo središče za zabavo. Vse na enem mestu, en račun, ena položnica za vse, kar si družina želi gledati. Zelo priročno. Dobro, če pa vzamemo do sedaj. Povezljivost, naprave, zabava. Vse to je nekako logično in iskreno, tudi pričakovano od sodobnega operaterja. Ampak tukaj se zgodba šele zares odpre. Strategija A1 gre namreč daleč preko tega. In tukaj nas čaka pravo presenečenje. Pa poglejmo, kaj se skriva v njihovi spletni trgovini. Začne se logično. Računalništvo, prenosniki, tablice, vse jasno, pričakovano. Sledi audio in video oprema, recimo televizorji in zvočniki. Še vedno smiselno, seveda. Ampak potem pride preobrat. Bela tehnika. Ja, prav ste slišali. Pri A1 se da kupiti pralne stroje, hladilnike. Tukaj že vidimo, da so prestopili tisto klasično mejo telekomunikacij. Ampak to ni vse. Gremo dalje. Športna oprema, električni skiroji. Potem izdelki za dom, vrt in celo avto. In za konec, ko mislimo, da nas res ne more nič več presenetiti, otroška oprema. Pri operaterju se da kupiti avtosedež ali voziček. Res neverjetno. In da ne bo pomote, to ni samo nek katalog za okras. To je čisto prava, konkurenčna spletna trgovina. Poglejmo tale konkreten primer z njihove spletne strani. 220 € popusta na tekalno stezo. Tu so že resne številke in resen posel v svetu maloprodaje. Dobro, zdaj pa poskusimo vse te koške sestaviti v celoto. Poglejmo, kaj je tista širša poslovna strategija, ki stoji za vso to res ogromno ponudbo izdelkov.
Vse to skupaj tvori nekaj, čemer pravimo ekosistem digitalnega življenjskega sloga. In strategija za tem je v resnici zelo jasna. A1 noče biti zgolj podjetje, ki dostavlja internet. Hočejo postati partner v vsakem delu dneva, od jutranje kave preko dela do večernega filma in očitno celo do pranja perila. Njihov strateški načrt bi lahko razdelili na 4 ključne korake. Najprej si zagotovijo trden temelj, to je tista nujna povezljivost. Nato potem dodajajo orodja, torej naprave, s katerimi to omrežje sploh uporabljamo. Tretji korak je, da vse skupaj povežejo v eno izkušnjo, zraven pa dodajajo še zabavo in vsebine. In končni četrti korak, ja, postati trgovina za praktično vse. In s tem pravzaprav zaključujemo današnjo analizo. Vprašanje, ki ostaja, je seveda, ali je operater danes le ponudnik neke storitve ali pa postaja nekakšen kurator življenjskega sloga. Odgovor na to vprašanje ne bo definiral samo prihodnosti A1, ampak verjetno kar celotne panoge. Hvala za vaš čas.